Mi smo zdaj pri gospej Francki v Melbourneu, v Avstraliji. A boste, gospa Francka, nekaj povedala o sebi? Odkot ste, vaše družine in tako naprej? Kar se bom še spomnila, tako ja sem čez 100 let stara. Čez 100 let ste stara? Ja, 102. Odkot ste doma? Spodnje Jarše. Spodnje Jarše, to je pri Ljubljani, ne? Pošta Domžali, ja. In v kakšni družini ste bila rojena? Delavski. Moj oče je bil kolar. In mama? Mama je bila gospodinja, ki nas je bilo 8 otrok. Jaz sem bila najstarejša. Pa sem je mogla pomagati, ker sem rada delala, saj meni drugega ostajalo. In potem, kako, kje ste se zaposlila? Kje ste se šolala? V Induplati Jarše. A v Jarše ste delali? Sem bila 17 let tam. Ja, in pa je vojska prišla, pa so nas izselili. Nemci, ne? Nemci, ja. In kam ste morali iti? Kje pa smo bili? Na Tirolskem. A, tam ste bili? Tam gor, ja. In kako imate spomin na tiste čase, ko ste bili izseljeni? Ni slabo, so bili ljudje dobri z nami. Torej niso gledali kdo na vas, niso vas nič maltretirali? No, čisto nič. Čisto in nič. Potem je vojna končala, pa je Nemčija propadla. In potem, kaj ste se vrnili domov? Ja, smo šli domov. V Jarše? Meni se zdi, ja. In potem? Ja, pa se je pa tako zgodilo, da sem, jaz ne vem, kako sem prišla, da sem šla iz družine ven v službi. Veste, in pa se je tako prišlo, da sem, pa sem družbo dobila tako, ali kako je bilo, pa smo šli malo po svet. A tako. In kako ste prišla potem v Avstralijo? Z ladjo. Odkot ste šla? Odkot, iz Italije. Aha, Neaplja? Iz Napoli? I think je bil Napoli. Aha. In kako ste potovali? Se te spomnite potovanja z ladjo? Ja, je bilo lepo. Pa sem bila z eno Slovenko skupaj v kabini in ona je bila skozi bolana. Se je že reva, pa Sover je že umrla. A, je že umrla. Je. In koliko časa ste potovali z ladjo v Avstralijo? Mesec. Aha. Lihen mesec. In kje ste pa pristali? In Melbourneu. A, prav v Melbourneu? Prav v Melbourneu. In ko ste prišli sem, vas je kdo počakal v Avstraliji? Ne, nisem imela. Ja, sem imela bratranca. Pa jih takrat ni prišel, ker ni imel časa ali nekaj takega. Tako da nisem imela nobenega tam. Ampak vendar so me pol pomagali, so mi pomagali dobiti službo. In tako sem šla naprej. In kaj ste pa delala, gospa Francka? Zmeraj sem kuhala. Kuhala ste? In ste imela rada svoj poklic? Ja, nisem imela drugega. Nisem imela drugega. Prej sem bila pa v fabriku v Jaršah, v predilnic. Aha. In potem ste bila tukaj v kuhinji in ste se družila z drugimi Slovenci tudi v Melbourneu? Ja? Z drugimi Slovenci ste se dobivali? Ja, ja sem bila 7 let s patrom Bazilijem. Z njim ste bila? Ja, pa s patrom Cirilom. Pater Bazilij je bil tisti, ki je Slovence organiziral prvi v Avstraliji, ne? Pater Bazilij je prvi organiziral Slovence v Avstraliji. Ja. In katerega leta ste vi prišli v Avstralijo? Se mogoče spomnite? Na treli. No, ne vem, če sem spomnila. Na škodga. In kako je bilo pa vaše delo, kaj ste bila kuharca? Tudi kuhna, zmero kuhna. Sem bila pri patru Bazilju, sem bila pol pri patru Cirilu, pa še drug patr je bil. Sam pri patruh sem bila, ker nisem imela svojega stanovanja. A ste živela pri patrih? Ja. In kakšno je bilo življenje pri patrih? Je v rad, je. Kar v redu, kar v redu.
In kako so pa Avstralci na vas, priseljence, gledali? Da niso bili slabi. Niso bili? No, ne morem jamrati. Sploh ne. So bili kar dobri z nami. V služni še bolj kot svoji ljudje. In so, si se hitro naučila angleško? Angleško si se kmalo naučila? Jaz sem se morala. Zdaj potem še v šolo šla, da je večerno tam. Vi ste verjetno doma znali slovensko, malo verjetno nemško zaradi... Nemško, ja. Angleško pa ne, verjetno, ne? No, okej. Nisem imela čenca. Ja. Tudi nisem iskala, nisem vedela, kam bom šla. A se je kazala še kakšna druga možnost, da bi si šli kam drugam, še kakšno drugo državo? Ne, ni bilo druge možnosti. Vi ste takoj prišla za Avstralijo? Ja. In potem ste delala kot kuharca do penzije, do upokojitve, ali ste imela še kakšen drugi poklic? No, skos. Skos kuharca? Po kuhnjah je. Kakšno je bilo pa družabno življenje Slovencev v Avstraliji, ko ste prišla vi sem? Vsak za sebe. A bolj tako, ni bilo veliko družabnega življenja? No, ni bilo, ker vsak je bil nov v državi in so se borili za obstanek. Za preživetje, ne? Ja, ja. Pa ko ste imeli prosti čas, kaj ste delali? Ali ste veliko delali, ni bilo veliko? Nisem imel, da za prost čas pa ne vem. Ga ni bilo? No. Pri cerkvi sem pomagala v kuhni tudi. In tam se spomnim, da sem izpolnila, kar je bo zame pa bil prosti čas. Sem tam pomagala. Kje ste pa živela v Melbourneu? Pri Patrih? V Kiju. V Kiju, pri Patrih. Ja. In potem ste šla na svoje? Ja, sem kupila stanovanje. Flat sem kupila. In sem ga izplačala, seveda. Ja, je bilo kar lepo. Imate lepe spomine? Ja. Pa sem pa še nečaka vzela k sebi, ki je bil še otrok. Kot je bil pri drugih ljudeh, jaz sem za njega skrbela, pa je v šolo hodil, no pa je šel pa na svoje. A je bil ko nekaj vrste vaš sin, ste ga ko nekaj posvojila, vašega nečaka? Ne. Ampak ste veliko skrbela za njega? Ja, edina. No, vidite. Ja, in še zdaj je on edini. In vas obiskuje še? Ja, o ja, o ja. Pa smo zelo povezani. Je poročal Stralko, zelo dobra ženska. Ko sem kar happy z njimi. In kako ste pa ohranjala tako lepo slovenščino? Ker ste bila cele dneve v službi, pa delo, pa to. Kako ste uspela? Sem bila starejša, že ko se je to hodilo in nisem pozabila. Aha, niste pozabila nikoli. Nisem pozabila, pa nisem imela malo. Nisem imela velik kontakta s Slovenci, ker nisem imela časa. So, kar je bilo pri cerkvi. Ampak ste pa vedno hodila k maši v slovensko cerkev? O ja, o ja. Vedno. In kakšne spomine imate pa Patra Bazilija, ki vas je prvi organiziral tukaj Slovence v Melbourneu? Zelo, zelo lepe. Zelo lepe. Kakšen je bil kot človek? Skrben, zelo skrben. Skrben, da je skrbal za ljudi. In ste šla potem še kdaj na obisk v Jarše, na vaš dom? O, ja, že kar precej krat pol. Aha. Ja. Ampak se niste nikoli razmislila, da bi se vrnila nazaj? Nisem imela kam. Aha. No, ker moja sestra je vzela mojo hišo, sem imela stanovanje doma. Je moja sestra vzela, pa je bilo pa fertik. Pa niste imela kam it. Nisem imela kam it. Ampak ste... Tudi nisem želela, jaz sem bila happy tla. Ste se lepo navadila na avstralske razmere? O, jako. Sem bila raj tukaj. Dobri ljudje bili z mano vedno.
Kakšni se vam zdijo Avstralci, še danes, ko toliko desetletij živite že tukaj? Kakšni se vam zdijo Avstralci? So odprti do tujcev? Za sebe. A, so bolj za sebe? So bolj za sebe, ja. Ker so tudi težko prišli, kar kol imajo do tega, no. No, so kar bolj za sebe, ampak ti bojo pomagali, če treba. Yes. In zdaj ste tukaj v domu za upokojence tukaj v Melbourneu, ne? Ste zadovoljna tukaj v tej hiši? Tle. Je lepo? O, zelo, zelo. Lepo poskrbijo za vas? Krasno. Ne morem jamrat, sploh ne pa nobeden. Imamo lepo sobo in vse pritikline. In mislim, ja, čisto. Res skrbijo. Ja, mi prinese vodo, pa vse gledajo, da imam. No. Kot ne more biti boljše. Kaj vam je pomenila pa tekom desetletij, ko ste živela tukaj, prisotnost slovenskih duhovnikov, frančiškanov? Kako ste gledali na frančiškane, ki so skrbeli za vas? Pater Bazili, potem pater Ciril, zdaj pater Simon Peter. Ja, no, vsak po svoje. Ampak ste zadovoljni, ko imate duhovno oskrbo v slovenščini? Ja, veste, da. To je edino, kar je tvojega še. Od mladosti, ne? Ja. Pa ste se kdaj naučila angleške molitve? Ali molite še vedno slovensko? O, slovensko. Slovensko molite? Ne znam angleško. Se tudi ne mujam, da bi znala. Lepo. A znate še kakšno slovensko pesem, ki bi jo rada zapela? Zapela jo nam, ker nimam glasu. Dajte poskušati. Pela pa sem na kor vedno. Ste pela? Vedno. Tukaj v Kijevu? Tudi. V cerkvenem pevskem zboru? Je. Torej ste bila cerkvena pevka? Ja, točno. Že kot mlada sem bila doma v grobljah. A, v grobljah ste hodila? V grobljah. A, lepo, lepo. Mi smo v grobljah živeli. Aha. To so bile tri hiše in tam je bila ena naša. In potem, ko ste šla vi iz domovine, iz Slovenije, ste starše še kdaj videla mamo pa očeta? Ne. Ne, niso. Ne več. Aha. Jaz nisem imela možnosti potovati, ker sem mogla delati, pa sem stanovanje kupila, sem mogla plačevati, no, nisem videla nobenega. Pa nas je bilo osem, tako da vedno je bil nekdo tam. Pa je šel kdo vaših še v tujino? No. So vsi ostali doma? Samo vi ste? In nečak je prišel iz Slovenije sem v Avstralijo, vaš nečak? Sem ga jaz povabila. Aha, od doma. In jaz sem zanj ga skrbela pol. Ker sestra je bila zelo bolana, saj je pol kmal umrla in je pri meni ustal. Jaz sem skrbela za njega, pa je živel pri angleški družini, pri avstralske, no. So bili zelo dobri za njega. In kako ste bila vesela potem, ko je Slovenija postala svoja država? Ste se kaj veselila? Ne, boh ve kaj, jaz sem lahko... Se niste ukvarjala s politiko nikoli? No, s politiko, no. Ne. No, politika ni bila moja najboljša točka. Ne, sej, lepo, lepo. No, jaz sem zmeraj bila toliko zaposlena, da nisem imela časa za to. Edino, kar jaz sem bila v zboru, za petje, pa kar je bilo pri cerkvi. To sem imela drugač, pa nisem, da bi v krog hodila. In koliko let ste zdaj že tukaj v domu, v tej hiši? Tukaj v domu? Ja. Ojo, my god. Nekaj let. Prej ste bila pa sama, ste živela, ne? Ja. Pa Avstralci lepo poskrbijo za vas, ne? Jako, jako. To ni razlike. Ni razlike med avstralsko osebo pa nam. To so lihtko z nami, kot s svojimi.
Uh-huh. Ja, so dobri, za me so bili vedno dobri. Tudi ko ste prišli sem, ko niste znali nobenega jezika, so se lepo do vas obnašali? Ko ste prišli v Avstralijo, z ladjo? Ja. Zmeraj so bili prijazni do vas? Ja, sem šla k patru Bazilije. Pa me ni bilo treba tako angliško se učiti, ampak sem hodila v večerno šolo. Pol. Lepo, lepo. Ja, je bilo potreba jezika se navaditi, se je bilo potreba. Brez tega ni šlo, ne? No. Gospa... Je kar lepo šlo skozi. Jaz nisem imela prav velikih težav, ker nisem nikoli silila na kamer. Sem delala zmeram. Pa kaj moj poklic, rekla bi, kar moj poklic kuhanje. Uh-huh. In to vzame časa. Gospa Francka, kaj ste vi potem letnik 1922 rojena? 22. Zanimivo, v Jaršah pri Domžalah. Ja. Ja. Spodne Jarše. Kaj je pa recept za tako dobro, dolgo življenje in tako, da ste tako zdrava, pa to? Kaj? Ja, to moraš sam se držati. Sam ne moraš na nobenega se naslanjati. No, jaz sem zbila zmeram bil in v enem oziru bil sama svoja. Pak sem bila tudi v družbi rada. Zelo rada. Pak nisem hodila na ples ali pa ne vem kam v krog, ankor. Ma ko je pater Bazili tam organiziral plese, niste hodila nikoli? Ja, sem šla v družbo, zmer sem pomagala pri hrani. Niste pa plesala? Nikdar. Ne znam. Ne znam. Gospa Francka, jaz vam želim še dosti let zdravja. Bodite zdravi, pa zmeraj tako vedri in optimistični, kot sva zdaj, ko se pogovarjava tukaj. Hvala, hvala. Pa... Ja, jaz sem kar happy. Sem kar happy, da sem kolikor toliko pri sebi.